Župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar je zaradi suše, ki vedno bolj pesti tudi bistriško območje, danes sklical novinarsko konferenco. Na konferenci nekateri so posebej pozvali k prepovedi kurjenja in varčevanju z vodo, sta sodelovala tudi Branko Hojnik, poveljnik civilne zaščite Slovenska Bistrica in Maksimilijan Tramšek, direktor komunale Slovenska Bistrica. Mi smo se vseeno danes poklicali zaradi pač aktualne problematike, v kateri se vsaki den seznanjamo praktično. Zdaj ta problematika je širša, ne velja tako za Slovenijo, pa tudi kot širša, ne govorim seveda o teh posledicah vremenskih razmer, na eni strani so požari, na drugi strani pa pomankanje vode. Ne? Zdaj, kar se tiče požarov na Krasu, ne, je tudi Slovenska Bistrica oziroma Gasilska zveza Slovenska Bistrica prispevala pomoč, ne? Teda, kar se tega tiče, vam bo poveljnik civilne zaščite dal tudi natančne podatke, ne? Teda tudi v tem smislu so naši gasilci pač se solidarno vključili, ne? Ob tem seveda, da so še določene ekipe na tekmovanju, ne? To še druga stvar, ne? Teda je seveda treba zagotavljati, pa še tretja stvar je, ne? Da povezavi s tem je treba seveda zagotavljati tudi neko stopnjo varovanja domačemu okolju, ne? Ampak vseeno so šli pomagati, nekaj je to pač nujno tudi potrebno in jim zato res so priznani, ne? Upam, da bo vse delo pravili, to ne dvomi, ne upam, da bo vse varno se zgodilo. Ne? Zdaj pa, jaz bi vseeno še enkrat apeliral in res prosim, da se to, ne govorim o tem zato, da bi mi zdaj želeli strašiti ali pa karkoli, ne? Da ne bo spet napačno razumljeno, ker to se pa nas doskrat napačno potem interpretira, pa ne mislim vas, ampak ljudje ako tako razumejo. Ne? Gre za to, da čeprav imamo mi objavljeno, ne? Tudi pri nas, da je problem požarne varnosti, ne? Da je prepovedano kuriti v okolju, ne? Ampak jaz se vseeno še prosim in da te še vi to enkrat podarte, ne? Da je res naj se ljudje tega držijo, no? Zato ker zdaj seveda pri nas razmere niso čisto identične, kot so na Krasu, ne, ampak soočamo se pa zelo podobnimi zadevami lahko, ne, z nekim, lahko rečemo, časovnim ali pa kakim zamikom, ne, zdaj, če ugotavljate v naravi, suša je prisotna, ne, vse je suho, podrast je suha in upam, no, Bog vari, da se to zgodi, da prije do kakega požara v kakem gozdo, ne, ali pa kaj takega, ne, da to res, prosimo, dajte še enkrat, no, da se na pozivom ljudi, da se res tega resno držijo, no, ker ni to hec, ne. Druga stvar, ki je pa s tem povezana, je pa seveda, to imam tudi direktora komunale zraven, ne, je pa seveda vodoskrba, ne. Zdaj tudi tu mi, seveda, v tem trenutku imamo še zagotovljeno vodoskrbo, ampak tudi tu veste, da je komunala že dala, pa bo še direktor več povedal, ne, poziv, da se pač voda namenja isključno za torej potrebe, ne pa za zalivanje in za te stvari in tudi naj se tega resno ljudje držijo. Ne? Zdaj, če pogledate tudi vodostaje, tudi potoku ali pa česa, ne, v končni fazi mi, kaj sem z vodarne zajemamo iz Bistrce vodo, ne, in tako naprej, ne, lahko ugotavljate, da vodostaje padajo, ne, da če se bo ta suša še nadaljevala, se lahko tudi na tem področju pri nas isto, mislim, ne isto obsegu, kot je recimo na Primorskem, ampak vseeno začeljajo zadeve dodatno zaostrovati. Ne. Zdaj, po nekih mojih podatkih, na določenih okoljih že morajo tudi voziti, ne, se še ne srečam, pa mi smo to področje vodoskrbe vedno resno imali, zato je bilo tudi ogromno vlaga, ne, zato so bili narejene tisti veliki rezervari, ne, v Veleniku, pa tu zgornji Bistrci, ne, s tem sigurno blažimo, devače, jaz mislim, da mi bi danes že imeli totalne probleme z vodo, ne. Ampak vseeno, ne, naj tudi tu ljudje res spoštujejo, no, to, ne, torej, naj skrbno pač no ravnajo z vodo, ne, naj res te ukrepe res spoštujejo, no, ker tudi tu je ista zadeva, ne, da če se bojo stvari nadaljevale, še veste, da se bo situacija samo slabšala, ne, in stvari so med sobo pravzaprav dejansko povedane, ne, in zdaj, mi smo navolili te zaprašanja, pa še to svoje povedala, ne, ampak namen tega je danes bil res, da še pač, čeprav imamo mi to objavljeno eno in drugo objavljeno, ne, da še enkrat res ta apel date, no, vun, ampak ne zato, da je zdaj že, ne vem, kaj se pri nas dogaja, ne, ampak samo res v tem preventivnem smislu, ne. Danes zjutraj ob treh je
konvoj bistriških gasilcev, torej bistriške občine, torej Slovenska Bistrica, Zgornja Bistrica, Videš, Tinje, Spodnja Polskava, Zgornja Polskava, Lapar in Pragersko so odšli z 33 gasilci na pomoč na Kras. Zdaj šli so z 4 gasilskimi vozili z cisternami, to so cisterne največje kapacitete, ker tudi ta vozila najbolj potrebujejo, pa s 3 moštvenimi vozili in pa enim poveljniškim vozilom. No, temu konvoju se sve v okviru Gasilske zveze Slovenska Bistrica pridružili, so se še potem PGD Pličane. Tako da po naših informacijah so že oni zdaj na samem kraju in trenutno odhajajo na požarišče pač pomagati gasilcem gasiti ta velik požar. Jaz upam, da bo sve nalogo uspešno pravili, pa da bo tudi vse varno in zdravo. Ne. To jim res močno želim. Drugače pa v naši občini so še ostale 8 cistern, to so pa gasilska vozila z cisternami, sicer ne tako velikih kapacitetov, ampak še vedno dovolj, tako da zagotavljamo požarno varnost tudi na našem področju za temi vozili. Drugače pa seveda bi se pridružil temu apelu, ne, kot je že župan povedal, razglas je objavljen tudi na naši spletni strani, res pozivam tudi vse občane in občanke, da se res zdržijo vsem aktivnostim, ki bi lahko povzročili požar, posebej še pa seveda kurjenja narave. V začetku julija, prvi teden julija, smo začeli obveščati vse uporabnike, ki so priključeni na javno vodovodno mrežje, ki ga mi zdržujemo v vseh občinah, tako v občini Bistrica, Plotnica, Rače, Fram, Makole in Kidričevo, da predvsem gravitacijski izviri spadajo na eno kritično raven. Naprošamo vse uporabnike, da dosledno izvajajo ukrepe, prepovedi, rabe vode kot zalivanja, polnjenje nekih bazenov, pranje nekih površin, pranje avtomobilov. Za stanje na vodo v skrbi trenutno je še obvladljivo. Zaenkrat, če ne načrtujemo nekih redukcij, če bo pa ta suša se nekako še vlekla v naslednji teden, 2 tednih, se pa lahko zgodi tudi, da bo predvsem na gravitacijskih, predvsem na teh manjših sistemih lahko tudi prihajalo do motene oskrbe z pitno vodo. Zato še enkrat apeliram res na vse, da naj strogo izvajajo ukrepe prepovedi, predvsem zalivanja, saj opažamo iz naših nadzornih sistemov, da po noči, ko bi se mogli nivoji v vodnih hramih vsaj malo dvigniti, ne, opažamo, da čez noč je kljub temu povečana poraba vode, ne, in kar sumimo tudi, da kljub prepovedi zalivanja uporabniki ne spoštujejo te ukrepe in prihaja do večjih porab vode. Zato še enkrat res naprošam in apeliram na vse, da striktno izvajajo prepovedi, predvsem zalivanja in neracionalne rabe pitne vode.